Kulturna panorama. Pozdravljene in pozdravljeni. V zadnji kulturni panorami pred štiritedenskim poletnim zatišjem vas vabimo, da prisluhnete našemu tokratnemu izboru dogodkov in fenomenov na področju kulturne produkcije in izražanja. Oddajo pripravljamo v uredništvu za kulturo in resno glasbo tretjega programa, programa Ars Radia Slovenija. Za glasbeno opremo je poskrbela Tina Ogrin. Za pravšen zvok skrbi Vito Plavčak, pred mikrofonom pa sem Goran Tenze. Najprej bomo spregovorili o nedavni parlamentarni razpravi na odboru za kulturo na temo domnevne neuvrstitve lani preminulega pisatelja Borisa Pahorja v izbor slovenskih avtorjev na jesenskem frankfurtskem knjižnem sejmu. Na 103. obletnico požiga Narodnega doma v Trstu so tam v četrtek odprli novo multimedijsko informativno središče Stik. Mi smo bili tam. Sledile pa bodo tri že odprte razstave. Fotografska z naslovom Dediščina starega Egipta v Etnografskem muzeju v Ljubljani klasične filologinje Ingrid in egiptologa Günterja Hölbla. Sledila bo mednarodna razstava Nevidna roka s podnaslovom Atelje in algoritem v umetnostni galeriji Maribor in razstava Jaz kričim, tvoj odmev se odbija. Kaj sem? Flake Haliti, avtorice iz Kosova, ki ustvarja v Nemčiji. V začetku tedna so na parlamentarnem odboru za kulturo razpravljali o domnevni izločitvi pisatelja Borisa Pahorja s seznama slovenskih avtorjev na frankfurtskem knjižnem sejmu, na katerem bo Slovenija oktobra častna gostja. Kurator gostovanja Miha Kovač je zavrnil domnevo, da Pahorja ni med izbranimi imeni, ki jih morajo, kot je dejal, razkrivati postopno. Nujno sejo so sklicali v opozicijski SDS in bili z vladne strani deležni očitkov, da so zlorabili lani preminulega pisatelja za politično obračunavanje. Sklicatelji so omenjeni očitek zavrnili s pojasnilom, da jih zanimajo podrobnosti o projektu, ki bi jih sicer izvedeli šele septembra. Sejo je spremljal Urban Tarman. Zloraba lani preminulega Borisa Pahorja za politično obračunavanje. Ali sprememba koncepta predstavitve, zaradi katere je Pahor izločen s seznama izpostavljenih imen na frankfurtskem knjižnem sejmu. Ne eno, ne drugo ne drži, sta na odboru za kulturo pojasnila sokurator gostovanja Miha Kovač in predstavnica sklicateljev poslanka Alenka Jeraj. Na tiskovni konferenci je bilo povedano, da bodo nekateri slovenski avtori izpostavljeni v slovenskem paviljonu in so bili tudi našteti Slavoj Žižek, Evald Flisar, Drago Jančar, Goran Vojnović, Aleš Štegar, Lila Prap, Manica Musil in Jana Bauer ter drugi. In povedano je bilo tudi, da bo poleg številnih živečih avtorjev, tudi zamejskih ustvarjalcev, ki se bodo predstavili na sejmu, bo posebna pozornost namenjena tudi že umrlim avtorjem, kot so Slavko Grum, Srečko Kosovel, Tomaš Šalamun, Maruša Krese in Alma Karlin. No in seveda, ko smo to prebrali, je kar nekaj nas se vprašalo, kje pa je to Boris Pahor. Na domnevno odsotnost Pahorjevega imena je večkrat opozorila literarna zgodovinarka Urška Perenič. Prvič sem na zadevo javno, poudarjam, javno opozorila 30. maja letos ob robu razstave o Borisu Pahorju v Bruslju na sijajni razstavi v organizaciji evropskega poslanca Matjaža Nemca, ki me je tja povabil osebno. Zelo subtilno sem tedaj opozorila z besedami, zdi se, da Pahorja ne bo na knjižnem sejmu in pozvala prijazno, da združimo vse moči. Tedaj je bila mojim prizadevanjem izrečena podpora.
Dne 15. junija je časopis Delo objavil seznam živečih in preminulih avtorjev, na katerih ni bilo Pahorja. Ni mogoče verjeti, da bi umankal, sploh če zdaj pritegnemo poznejše izjave, kjer nam pristojni zagotavljajo, da bo njegova vloga na sejmu zelo pomembna. Na seznamu preminulih avtorjev pa je bila denimo tudi Alma Karlin. 21. junija sem novič spet previdno javno opozorila, tedaj ob robu razstave o Pahorju v državnem zboru, da se zdi, da Pahorja ne bo na sejmu. Takrat mi je podporo izrekel tudi evropski poslanec Matjaž Nemec, kar se mi je zdelo zelo pomembno. Ali lani preminuli Boris Pahor ne bo dovolj izpostavljen na enem od največjih knjižnih sejmov? Sokurator gostovanja, profesor in urednik Miha Kovač odgovarja, da to ne drži in da je nesporazum nastal v medijih ob odprtju razstave o Pahorju v državnem zboru. Zdaj bom poskušal biti čim krajši in čim bolj jasen. Borisa Pahorja seveda nikoli nismo izločili iz programa. Od vsega začetka je bil prisoten. Vsa ta zgodba je zelo verjetno nastala zaradi nemedijske nekorektnosti, namreč tisti večer, ko je bila v Odmevih poročilo o odprtju razstave v državnem zboru in ko je bilo sporočilo tega poročila to, da sem jaz kot kurator, tako je bilo rečeno, da je Miha Kovač izločil Borisa Pahorja iz programa Frankfurtskega sejma, se nihče na javni televiziji ni čutil dolžnega, da bi me poklical, vprašal, ali sem to naredil, niti ni nihče poklical direktorice javne agencije, če slučajno mene ne bi dobili na telefon. Tako da to je v bistvu posledica enega, recimo temu tako nekorektnega poročanja. In že takrat bi seveda lahko zanikali, da Boris Pahor bo prisoten na frankfurtskem sejmu, seveda pa na način, na kakršnega pač smatramo, da je najbolj primeren. Tukaj mogoče treba še eno stvar povedati. Mi imamo program države gostje na frankfurtskem knjižnem sejmu na poteka tako, da bi država gostje zakupila 2000 kvadratnih kilometrov na sejmišču v Frankfurtu in tam počela, kar se ji zdi pomembno in pametno, ampak poteka ta program v zelo tesnem sodelovanju z vodstvom frankfurtskega knjižnega sejma. Kurator frankfurtskega knjižnega sejma mora tako rekoč tedensko komunicirati z vodstvom sejma in se usklajevati okrog določenih programskih rešitev. In del teh programskih rešitev je tudi to, da obstoji določena časovnica, kako se komunicira program frankfurtskega sejma in ta časovnica pravi, da se na tiskovni konferenci vsak junij, to velja za vse države gostje, sporoči imena živih avtorjev, ki bodo sodelovali na frankfurtskem knjižnem sejmu. Program se pa potem predstavi septembra. Tako da mi našega programa sploh še nismo predstavljali, ker ga ne smemo predstavljati zaradi pravil, ki veljajo pri tej prireditvi. Prvotni junijski seznam 65 avtoric in avtorjev, ki bodo navzoči na sejmu, se je julija razširil na 79 imen programskih protagonistov. Na njem so zdaj navedeni tudi pokojni Boris Pahor, Alma Karlin, Tomaž Šalamun in Slavko Grum. Urška Perinič je izrazila zadovoljstvo ob svoji intervenciji. Namreč veseli me po vsem, kar je bilo povedano, da se zadeva sanira in da je zdaj po mojem mnenju, tako sama razumem stvar, Pahor ponovno uvrščen na seznam. Tudi mi kot literarni zgodovinarki ni všeč, da je stvar dobila politične razsežnosti, ne samo zaradi Pahorjevega samohodstva, ampak zato, ker ves čas nastopam z literarno-zgodovinskimi strokovnimi argumenti. Da je seznami križ, je ugotavljal že Umberto Eco. Z njimi ljudje bolj ali manj uspešno zamejujemo neskončnost in ustvarjamo videz reda. In le redko, če sploh kdaj, smo z njimi prav vsi zadovoljni, redko so povsem konsistentni. Videti je, da se je prav to zgodilo z doslej objavljenimi seznami. Kdor bo iskal nekonsistentnosti, ne bo iskal prav dolgo. Na omenjenem seznamu programskih protagonistov so, kot rečeno, zdaj prisotni tudi pokojni avtori. Toda ne denimo France Prešeren, čeprav njegovo ime najdemo na seznamu prevodov, ki še bodo išli v letošnjem letu, ko se bo Slovenija kot častna gostja predstavljala na frankfurtskem knjižnem sejmu.
V Trstu je bilo v četrtek 13. julija proti večeru slovesno. Slovenci v Italiji so obeležili 103. obletnico požiga Narodnega doma, predvsem pa 3. obletnico podpisa pogodbe, s katero se je Fabijanijeva palača vrnila v njihove roke. Popraševanje po obisku palače, ki je bila pred več kot 100 leti središče kulturnega, gospodarskega in političnega življenja Slovencev v Trstu, iz leta v leto narašča, zato so v danih prostorskih zmožnostih želeli obiskovalcem ponuditi vsaj prvi stik. Tako so tudi poimenovali multimedijski informativni center, ki so ga odprli v pritličnih prostorih. Več o novostih in prihodnosti Narodnega doma pa naša dopisnica Špela Lenardič. Ste vedeli, da imajo čedajski rokopisi iz leta 1497 tudi zapise v slovenščini? Da je Primož Trubar deloval v Trstu in da so slovenski ribiči že pred stoletji za lov na tune uporabljali deblak čupo? Poleg strnjenega zgodovinskega pregleda, ki sega vse od naselitve Slovanov v 6. stoletju pa do simbolnega stiska rok obeh predsednikov držav leta 2020, ponuja razstava v pogled v razvejanjo kulturno in športno dejavnost Slovencev v Italiji, šolstvo in glasbeno vzgojo ter medijski svet narodne skupnosti. Zasnovati njeno celovito podobo v le nekaj kvadratnih metrih prostora je bil poseben izziv, pove oblikovalec Andrej Pizani. Ko se to zediniti in strniti v en omejen prostor, na način, ki naj bi bil pa prijeten, ne seveda dolgovezen, dolgočasen, ampak da obiskovalec stalno na novo odkriva kakšne nove poante, kakšne nove skrivnosti oziroma nepoznane novice o tem, kar smo bili. Jasno, tukaj je bilo treba zasnovati zadevo s tem, da je bil prikaz precej celoten, v smislu, da smo imeli prvi del, ki namenjen zgodovinskemu prikazu našega bivanja na tem področju, na kar pa, ko bi rekel, tudi enemu pričevanju ljudi, ki so tukaj živeli, tudi temu smo namenili precej pozornosti in preko njihovih izjav prikazati obiskovalcev, ki nas ne pozna, en, bi rekel, seveda bežen, ampak tudi sentimentalen prikaz tega, kar je ne samo naša realnost in vse to, kar smo, ampak posebno duh naše manjšine, nekako temperament in poglavitne značilnosti. Da bi kar najhitreje vzpostavili stik oziroma ponudili prvi vtis o tem, kdo so Slovenci v Italiji, so v ospredje postavili slikovno oziroma filmsko pripoved. Posnetki nam prikažejo lepote krajev, kjer živi narodna skupnost, od Mil pa do Trbiža, njihovo bogato kulturno dediščino ter razvejano dejavnost. Portreti in citati znanih osebnosti pa nam približajo njihovo dušo in usodo. Predstavnik Slovenske kulturno-gospodarske zveze Martin Lisjak. Muzej Stik ima prav to nalogo, da vzpostavi stik med obiskovalci in slovensko narodno skupnostjo. Zato se nam je zdelo najbolj primerno, da obiskovalce povežemo s Slovenci na podlagi res konkretnih oseb, kot je lahko Marica Nedlišek-Bartol, kot je lahko Mitja Volčič, ampak preko dediščine, zgodovinske, etnografske, kot je Majenca, kot je Kraška hiša, ali pa celo kulinarične in gastronomske, govorimo o Fancli z dušo, Goriški radič, ampak tudi z vsem tem, kar je umetnost pustila za sabo, od Palčiča mimo Hlavatija, preko Kosovela, Ljubke Šorli, in predvsem tega, kar smo danes. Vse od simbolnega stiska rok predsednikov držav ob stoletnici požiga Narodnega doma in podpisa sporazuma za njegovo vrnitev prvotnim lastnikom, zanimanje za obisk Fabijanijeve palače narašča. Hkrati pa so v narodni skupnosti opazili, da njihovo preteklost in sedanjost, tako tuja kot domača javnost, premalo pozna. Predstavnik Sveta slovenskih organizacij Ivo Korva. To informativno multimedijsko točko smo ustvarili zaradi tega, ker je področje, na katerem živimo, zelo pomembno zaradi slovenske prisotnosti. To večkrat podčrtujemo, to nam priznava tudi dežela Furlanija Julijska krajina, se pa malokrat potem pozna pri obiskih. Turisti malokrat vedo, da smo mi tukaj prisotni in da imamo celo vrsto jezikovnih, kulturnih, enogastronomskih in drugih elementov, s katerimi smo obogatili in oblikovali to deželo. Pred kakim letom smo naredili tudi raziskavo javnomnenjsko v italijanskem prostoru in delno tudi v Sloveniji in je prišlo do izraza, da dejansko nas premalo poznajo. Torej smo si postavili to vprašanje, kako narediti, da bomo malo bolj prepoznavni.
Razstava je nastala v okviru evropskega čezmejnega projekta Primis, v katerem je vodilno vlogo imela italijanska narodna skupnost v Sloveniji. Slovenci v Italiji so za ureditev informativnega središča porabili dobrih 200 tisoč evrov. Pritličje Narodnega doma je tako pridobilo še en slovenski kotiček. V levem krilu je doma oddelek za mlade bralce Narodne in študijske knjižnice, v desnem bo zdaj moč spoznati, kdo so Slovenci v Italiji. Predsednica Slovenske kulturno-gospodarske zveze Ksenija Dobrila. V danih razmerah in v prostorskih omejitvah smo postavili nekaj, kar na zgoščen način predstavi življenje Slovencev v našem prostoru poselitve. Želja naša je, da bi ta multimedialni muzej se razvil na nekem večjem prostoru v tretjem nadstropju te stavbe in postal pravi kaži pot naše preteklosti, polpreteklosti in prihodnosti. Tako da v bistvu je zametek nečesa, kar še bo našlo prostor v Narodnem domu. Kdaj bodo ključi Narodnega doma zares v slovenskih rokah, ostaja neznanka. Sporazum o vrnitvi, ki so ga podpisali leta 2020, predvideva, da se bo Fabijanjeva palača Slovencem vrnila v najkrajšem možnem času, približno 10 letih. Prenova stavbe, v katero naj bi se preselila fakulteta za prevajalce in tolmače, se še ni začela. Tržaška univerza zdaj opozarja, da predvidena sredstva zaradi podražitev ne bodo zadostovala. Predsednik fundacije Narodni dom Rado Race ostaja kljub temu optimističen. Se vam zdi še vedno realna možnost, da bomo leta 2030 imeli celotno stavbo? Ja, po mojem, možnosti so realne. Recimo, ko stečejo dela, če nameravajo napraviti project financing, kot pravijo, je to hitrejša varianta in zna biti, da se bo zadeva kar v nekaj letih premaknila. Tudi za Slovence ostaja največji izziv finančna vzdržnost prenovljenega Narodnega doma, potrjuje Rado Race. Je težko recimo tudi z vlagatelji govoriti, dokler nimamo jasnih idej, kdo bo noter in kaj se bo v samem Narodnem domu delalo. Vsebina je, ko bi rekel, primarnega značaja in potem pride vse drugo. V drugo nadstropje se bo zagotovo preselila Narodna in študijska knjižnica. V nekdanje središče Slovencev v Trstu si želijo tudi ustvarjalci Primorskega dnevnika, gospodarsko in športno združenje ter številna druga društva. Predsednik Sveta slovenskih organizacij Walter Bandelj. Glede financiranja oziroma glede teh prostorov, vsi bodo plačevali najemnino, to se pravi tam, kjer danes že plačujejo, tista društva, tiste organizacije, ki tu bodo bivali vsem v tem času, skupnem času, ker ne smemo pozabiti, da to bomo eno sodelovanje zelo pestro, v katerem bomo vsi živeli v tej zgradbi. To se pravi, da ne bo potrebna tistega sprehoda iz ene društva, iz enega okolja, iz ene lokacije, ampak bomo vsi tu skupaj. To je prva zadeva. Fabijanjeva palača bo ponudila dom slovenskim organizacijam, zaživela pa naj bi tudi kot sodobno večkulturno središče, kjer bi si roke podajale številne narodne in etnične skupnosti, ki že stoletja sobivajo v mestu. Preporod mogočne palače je izredna priložnost, ne le za slovensko narodno skupnost v Italiji, pač pa za celotno mesto in deželo, pa tudi Slovenijo, je prepričan državni sekretar za mednarodne zadeve pri predsedstvu slovenske vlade Vojko Volk. Slovenija je, odkar je samostojna država, takoj zahtevala sprejetje zakona za zaščito slovenske manjšine in smo ga po 10 letih samostojnosti dosegli. Potem smo začeli govoriti o vrnitvi Narodnega doma in po naslednjih 10 letih dosegli. En velik cilj je še, da dobimo sedež za slovensko manjšino v italijanskem parlamentu. To je cilj, ki nam še ostaja. Ampak ta Narodni dom, ki je bil požgan in ki ga je Boris Pahor 100 let čakal, do 107. leta čakal, da ga je bil vrnen, ne, je pa tista točka, na kateri se mora srečati slovenska država, Slovenci v matični domovini in Slovenci v Italiji. In vsi trije morajo van tudi investirati. Sem prepričan, da slovenska država bo znala cent pomen tega Narodnega doma, ki bo prispeval potem seveda tudi k temu, da bo Trst ponovno zacvetel, najdo svojo svetovlanskost in bo postal interesanten za čisto vse ljudi. Multimedijsko informativno središče Stik je prvi kamenček v tem mozaiku. Obiskovalcem v slovenskem, italijanskem in angleškem jeziku predstavlja eno izmed bogastev dežele Furlanije Julijske krajine, njeno večkulturnost, njen slovenski obraz. Thank you.
Prav pred iztekom junija so v Slovenskem etnografskem muzeju v glavnem mestu odprli občasno razstavo o dediščini starega Egipta. Po večini gre za izbor iz bogate arhivske zbirke fotografij zakoncev iz Avstrije, klasične filologinje Ingrid in egiptologa Günterja Hölbla, člana Avstrijske akademije za znanost in univerzitetnega profesorja Univerze na Dunaju. Na obisku te razstave predlagam uporabo dvigala v modernistični zgradbi muzeja na Metelkovi, ki vas pri izstopu v prvem nadstropju prevzame z veliko barno reprodukcijo skrivnostne sfinge, enega najstarejših mogočnih kamnitih preostankov pramatere vseh sredozemskih civilizacij starega Egipta. Poleg piramid v Gizi, blizu Kajra, gre nedvomno za slikovni sinonim starega Egipta, ampak prava poslastica za radovedne ljudi, manj in bolj poučene, se na razstavi šele začne, se nas izbor 60 fotografij popelje k večini manj znanim podrobnostim nemara premalo znanega vpliva te starodavne sredozemske kulture na samo osrednje morje kot tudi širše, vključno z jadranskimi kulturami. Zato sem se za podrobnejšo razlago odpravil v kustosu razstave doktorju Marku Frelihu, arheologu iz kustodijata za afriške in ameriške zbirke. Brez njegovega dolgoletnega strokovnega in celo prijateljskega stika z zakoncema Hölbl do te razstave mogoče celo ne bi prišlo. Ja, profesorja, egiptologa, dr. Günterja Hölbla sem spoznal leta 1993 na Dunaju v umetnostno-zgodovinskem muzeju, kjer je bil on takrat zaposlen. To srečanje je potekalo predvsem v taki intenzivni debati v povezavi z situlsko umetnostjo, predvsem etruščansko umetnostjo, ki naj bi posredno vplivala tudi na primere situl, ki jih imamo v slovenskem oziroma tudi v avstrijskem prostoru. In ker so bili v ospredju etruščani, me je on seveda opozoril tudi na močne vplive iz Egipta, namreč on je več let raziskoval egipčanske vplive na etruščansko kulturo v Italiji. Skozi te debate o situlski umetnosti in vplivih vzhodnih kultur na Evropo, predvsem prazgodovinsko Evropo, sva se vse bolj, bi rekel, spoznavala in se videli, da imamo neke skupne interese. Tisti največji skupni interes, ki pa še najbolj povezuje, pa seveda stari Egipt. Egipt je mene od nekdaj zanimal in tokrat sem imel res srečo, da sem naletel na pravega egiptologa, izjemnega poznavalca egipčanske kulture. Kustos iz Ljubljane je ob druženju kmalu izvedel za bogat fotografski opus kolega z Dunaja, ki ga je začel izdelovati že v prvi polovici 70-ih let. Namreč fototeko, ki jo je več let, lahko zdaj rečemo 50 let, ne pol stoletja, načrtno ustvarjal, predvsem z namenom, da je slike uporabljal za ilustracijo svojih knjig in tudi za predavanja. Profesor Hölbl je predaval na Dunajski univerzi, potem tudi v Salzburgu, predaval je več let tudi na Siciliji, v Katani, bil je gostujoči profesor v Kajru in v Aleksandriji, seveda pa tudi na številnih kongresih, simpozijih, tako da je na vseh teh svojih predavanjih je on uporabljal v glavnem svoje fotografsko gradivo. Tako da je res eden redkih egiptologov, ki je tudi knjige ilustriral z lastnimi fotografijami. Profesor Hölbl je včasih pred digitalno fotografijo snemal na barne diafilme in tega se je od začetka nabralo na tisoče. In tako mu je Frelih nekoč predlagal, da bi bilo diaposnetke hvalevredno in koristno spraviti v digitalni format. No in tako je pred dobrimi že 15 leti dejansko začela potekati ta akcija postopnega skeniranja gradiva. To ni bilo tako enostavno, namreč on je imel diapozitive v glavnem shranjene v posebnih okvirčkih sa stekli in to je bilo treba potem vse dati narazen, da sva dala v nove okvirčke, ki so bili tudi bolj primerni za skener in
seveda tudi prepisati vse podatke iz prejšnjih okvirčkov, bilo treba na novo napisati, tako da je bil to kar en tak počasen, zamuden posel, ne? Ja, dolgotrajen proces, no, ampak... Ampak povrnimo se k razstavi v etnografskem muzeju, ki poleg fotografij v vitrinah ponuje tudi izbor profesorjevih knjig v nemščini in nekaj prevodov. Oba dediščinarja sta morala narediti zahteven izbor iz 14.000 že digitaliziranih posnetkov. Na črno-belih in barvnih fotografijah vidimo egipčanska svetišča oziroma temple in grobnice iz Helblevega arhiva kulturne dediščine Egipta in zahodnega Sredozemlja. Zakonca z Dunaja sta ga leta 2021 podarila Etnografskemu muzeju Slovenije. Gre za motive iz zgodnega dinastičnega obdobja in starega, srednjega in novega kraljestva do poznejših obdobjih Ptolomajcev in rimskih cesarjev ter koptskih samostanov in cerkva vse do današnjih dni. Na vse zadnje, krščanstvo se kot enoboštvo pod prvotnim simbolom ribe in petelina začenjalo in prva besedila je pisalo prav na tleh Egipta. Tam so našli do lanskega odkritja najstarejše najdene iz Etiopije, doslej najstarejšo ohranjeno verzijo v grškem prevodu iz Aleksandrije, hrani pa jo biblioteka Vatikana v Rimu. Stari Egipt je kot država prenehal obstajati z rimsko osvojitvijo. Kulturni vplivi, vključno s še stoletja trajajočimi vzorci, pa so se zmanjševali in izginili šele z nastopom krščanstva kot državne vere. Spomnimo, da je še dolgo, v drugo polovico tisočletja, vsaj pri kristjanih, trajal stoletja dolg spopad med ikonoklasti, nasilnimi nasprotniki upodabljan emanacij Boga in pozneje zmagovitimi nasprotniki. Brez njih bi danes turisti ne imeli kaj dosti občudovati po cerkvah, galerijah in muzejih. Razstava o dediščini Egipta obiskovalca poskuša peljati po povečini arhitekturnih preostankih staroegipčanskega vpliva vzdolž življenjske žile te civilizacije reke Nil, od Nubije na jugu pa do Delte na severu. Gre za časovni presek od začetkov pred dobrimi 5000 leti, torej 3000 let pred našim štetjem, pa do ikonografskih preostankov vpliva v koptskih svetiščih prvega tisočletja. Sicer pa, kot rečeno, dediščina starega Egipta niso le piramide in sfinga v Gizi pri Kajru. So avtorica razstave o dediščini starega Egipta v Etnografskem muzeju je tudi doktorica Urška Furlan. Odprta bo do 27. avgusta, zato je le ne zamudite. V umetnostni galeriji Maribor je na ogled mednarodna razstava z naslovom Nevidna roka in s podnaslovom Atelje in algoritem. Gre za raznoliko slikarsko in kiparsko razstavo z veliko figuralike, na kateri se predstavlja 10 umetnikov, pretežno iz Srednje Evrope. Dela so ob pojavu novih okoliščin nastajala v zadnjih 3 letih. Njihovi avtori pa so iskali inovativne poti do občinstva. Sestavljena je iz samostojnih predstavitev ustvarjalcev, ki so za prevodnik med svetovi digitalnega in materialnega aktivirali neskončno privlačnost podobe, kot piše v spremnem besedilu. Prispevek je pripravila Irena Kodrič-Cizerl. Razstava Nevidna roka razmišlja o dveh prostorih, o ateljeju kot analognem prostoru, v katerem je umetnikova roka v neposrednem stiku z materialom in digitalnem okolju, ki omogoča hiter in neposreden odziv občinstva. Digitalno okolje je lahko ena izmed nevidnih rok, ki usmerja ustvarjalce, pri čemer lahko galerija postane celo obstranski prostor.
Kustos Jure Kirbiš to pojasni takoj potem, ko razloži, zakaj se razstava konceptualno začne s klopom črno-belih risb majhnega formata. Sogovornik kot reprezentativno izpostavi delo poljske umetnice Natalije Kulka. Ki je interpretirala delo Lukasa Kranacha starejšega, to je umetnik, slikar iz 16. stoletja iz Nemčije. In mislim, da je ta slika oziroma ta risba povedna za to razstavo, saj predstavlja motiv, ki ga je Lukas Kranach starejši naslikal večkrat skozi svoje življenje oziroma v svoji delavnici skupaj s sinom. To je en izmed večjih motivov, ki se pojavijo v njegovem opusu večkrat, med drugim tudi Adam in Eva in recimo portret Martina Lutherja. In zanimivo je to ravno zato, ker razstava govori o podobi kot nečem, kar z odzivom javnosti ali v tem primeru algoritma, torej spletne javnosti, spletnega sistema, dobi povratno informacijo, da funkcionira. Torej, da je priljubljena, da ljudje se na njo odzivajo, da lajkajo, da pogledajo, kliknejo na njo in to umetnikom danes da povratno informacijo, da lahko svojo umetnost razvijajo v tej smeri, torej v smeri podobe, ki je priljubljena. To je seveda mogoče nekako kontraintuitivno ideji umetnika v 20. stoletju, ko naj bi se zanašal na svojo izvirnost, na izum, da v bistvu sledenje popularnosti ali pa temu, kar pravi publika, ni zaželeno oziroma da je nekako v nasprotju z umetnikovim delovanjem. Ampak vidimo torej že v 16. stoletju, da delavnice delajo motive, tako kot ta risba, kjer nekako zadostijo potrebam trga, torej tisto, kar naročnike zanima. In na tej razstavi v bistvu govorimo o neki sodobni različici tega. Torej to ni nič novega, je samo v nekem novem prostoru, ki je digitalni prostor. Tudi Natalija Kulka objavlja na spletu, obenem pa poziva ljudi, naj se njena dela ogledajo v živo, saj so jim le tako dostopni vsi detajli. Sicer se ukvarja s problematiko elitizma v umetnosti oziroma njene dostopnosti širši javnosti. And I'm aware that only people with the certain education and from the certain social class. Ukvarja se z zgodovino umetnosti in zgodovinskimi zbirkami v muzejih, vendar teh ni treba poznati, da bi se javnost približala njenemu delu. Zaveda se, da v galerije in muzeje zahajajo določeni krogi, ljudje z višjo izobrazbo in iz višjih družbenih slojev. To jo boli, zato meni, da je Instagram pri vpogledu v umetniška dela veliko bolj enakopraven in demokratičen. Egalitarian and democrat in the same way. Umetnica riše izključno motive obstoječih del in to v pomanjšanem formatu. Socialdemokratka in feministka je odraščala v državi, ki jo je in jo še vedno močno zaznamuje katoliška doktrina. V svojih delih pa izpušča religiozne simbole. Pravi, da njeno ustvarjanje ni neposredno angažirano, je pa sama angažirana državljanka in upa, da to spregovori skozi njeno umetnost. Algoritmi, ki so na čelu digitalnega sveta, so zaslužni tudi za umestitev nekaterih likovnih ustvarjalcev na razstavo, zagotovo francoskega slikarja Davida Rapenoja. Tudi kustos Jure Kirbiš je postal njihova žrtev. In recimo delo Davida Rapenoja na razstavi je mene pred dvema letoma doseglo ravno preko algoritma. Pojavilo se je na mojem zidu, tako imenovanem, na telefonu, na računalniku. In ko je algoritem opazil, da me ta podoba privlači, mi jo je začel večkrat ponujati. In od takrat jaz temu umetniku sledim in zdaj v pripravi na razstavo sem vstopil v stik z njim, zelo enostavno spet preko Instagrama, z njegovimi zastopniki, galeristi in danes lahko na razstavi vidite prav ta umetniška dela, ki so mene nagovorila pred dvema letoma preko spleta, čisto naključno ali vprašanje je to naključje, v živo. Algoritmi torej tudi popularizirajo umetnost, ampak kako pa vplivajo recimo na, bom rekla, umetnost, trg umetnin, če se recimo zadovoljimo zgolj z digitalnim kot publika? Ja, to je zelo zanimivo in pomembno vprašanje. Predvsem je največji faktor je, da se ti pogoji ves čas spreminjajo in da trg pravzaprav sledi in dohiteva
te spremembe. Umetniki so tukaj tisti, ki imajo to orodje v rokah, podobno kot imajo čopič v rokah. Torej, tehnologija je tukaj, moram poudariti, nima sama po sebi morale, ni dobra ali slaba, je samo orodje, ki je na voljo tudi umetnikom, tako kot vsem ostalim, ki ga nekateri spretneje ali manj spretno izkoriščajo za komunikacijo sebe in svoje umetnosti. Če so bili umetniki nekoč ikone umeščene na naslovnico Time in podobnih revij, pa danes za svojo podobo v javnosti skrbijo sami. Eden izmed njih je Mariborčan Matija Bobičič, ki si je v tujini ustvaril tako gled, da so on in njegova dela redko doma. Vse eno pa razstavlja vse od New Yorka do Tajvana in veliko prodaja. Komaj smo dobili dela za to razstavo, saj je praktično razprodan. In ja, je zanimivo, kako lahko danes umetnik, ko uporablja tehnologijo kot orodje, pač doseže publiko, ki se zanima za njegovo delo, ne potrebuje potrditve okolja, v katerem je, ga niti to ne nujno zanima, ampak ima hvaležno publiko, publiko, ki ga obožuje, mu sledi in lahko s tem pač nastopa kjerkoli. Matija Bobičič, ki je študiral likovno pedagogiko na Univerzi v Mariboru, s svojimi upodobitvami dosega zanimivo presečišče občinstva, ljubitelje umetnosti in zbiratelje športnih copat, ki jih včasih upodablja v svojih delih. Eugen Čopi Gorišek se predstavlja z velikimi platni, s katerimi vzpostavlja ironično distanco do popolnih prikazov teles in mode, sicer pa upodablja še tenisače. Zanimivo pa je, da tudi Alex Macedo upodablja športnike, nogometaše, ki so dosegli kultni status. Vsi ti umetniki delujejo kot nekakšni avatarji nekaterih aktualnih tokov sodobne umetnosti. So zelo mobilni, saj jih večina živi in deluje izven svojih matičnih okolij. Razstava Nevidna roka, atelje in algoritem bo v umetnostni galeriji Maribor na ogled do 8. oktobra. Uganke so stare skoraj tako kot civilizacija. Prve znane naj bi segale v čas pred več kot 4000 leti v Mezopotamijo. Drugačen način razmišljanja pa lahko spodbudijo še danes. Kakšni odgovori so možni na vprašanje? Jaz kričim, tvoj odmev se odbija, kaj sem? Tudi o tem govorimo ob razstavi Flake Haliti s prav tem naslovom. Kosovska umetnica, ki deluje v Nemčiji, je namreč razstavni prostor v pritličju cukrarne v Ljubljani oblikovala v nekakšno enigmo, pokrajino nedoločljivih biti, katerih identiteta, funkcija in namen bivajo v umestnem prostoru. Razstavo je obiskala in se z umetnico pogovarjala Iza Pevec. So the show is mostly trying to propose these other worlds. Razstava skuša predvsem vzpostaviti misel o drugih mogočih svetovih. Zato tudi tak naslov v obliki uganke. Uganke so še pred filozofijo spodbujale naše kritično mišljenje. Pogosto pa v zgodbah nastopajo tudi kot vrata, ki omogočajo vstop v druge svetove. Ko pridete do vrat, vas tam čaka uganka, ki jo morate rešiti, da bi vstopili v drug svet.
Ta vstop in drugi svetovi so povezani tudi z utopičnimi obljubami, h katerim še vedno stremimo. Tako pove Flaka Haliti, ki v cukrarni razstavlja 4 dela, ustvarjena v letih od 2021 do 2023. Prepletajo se v celoto, nekakšno neugodno, nedomačo krajino. Postavitev, ki jo končuje delo z napisom Če hočem domov, me bodo roboti poslali kam drugam? Izhodišče zanj je Flaka Haliti našla na spletni platformi Govorice o Nemčiji, dejstva za migrante, kjer je zapisano vprašanje Če hočeš domov, te bo Nemčija poslala kam drugam? Temam nacionalnih držav, meja in odnosa do tujcev je tako dodala nov obrat, ki občutje tujega še stopnjuje z upeljavo nečloveškega elementa. Omemba doma v isti sapi z roboti, sploh pa v kontekstu njene futuristične postavitve, zbuja občutek nedomačnosti, neugodja, za katerega bi nemara lahko uporabili Freudov neprevedljivi izraz unheimlich. There is something uncanny about... Ja, nekaj čudnega, nenavadnega je v tem in to čudno je vedno malce neprijetno in te spravi v neugodno razpoloženje. V kontekstu postkolonialne literature bi to neugodje, ta čudnost, bila povezana z zgodbo, ki je bila zatirana in skuša priti na površje z nečim, kar smo prezrli. To skušam prikazati, te prezrte odnose. Tudi če pogledamo nekdanje jugoslovanske države, so razlogi za vojne in slab ekonomski razvoj povezani s tem, da smo zanemarili medsebojne odnose. Ne zavedamo se, kako pomemben je naš sosed. Ves čas zatiramo drugega, ne da bi se zavedali, da je drugi to, kar smo mi, kar nas sestavlja. To neugodje govori o nečem, česar si ljudje ne želimo priznati. Stropa visi 6 hibridnih figur iz pleksistekla, podoba na njih spominja na netopirje. Okoli pa se ovijajo svetlobne cevke, ki lahko asociirajo na kače. Tako je naslovno delo razstave. Skulptura čigave kosti pa predstavlja okostje nedoločljive živali. Struktura kosti v 3D tisku bi lahko pripadala plebejski potepuški mački ali pa dostojanstvenemu panterju. Zaradi uporabe plastičnih in železnih materialov pa je okosti videti kot ostanek futuristične arheologije, razstavljen ostanek prihodnosti. Vse skupaj povezuje nekakšna vojaška mreža, ki upelje temo vojaške zaščite, vizualno pa elemente pomaga povezati v celostno postavitev. Država, nacionalne meje, tujost, priseljevanje, roboti, vprašanje identitete, prihodnost in kakšni bomo kot ljudje v odnosu do umetne inteligence. To je nekaj tem, ki jih svojo postavitvijo odpira Flaka Haliti. Vse pa prežema občutek nedomačnosti in nejasnosti. Ne gre za jasne definicije, saj tudi identiteta ni nekaj fiksnega. Ne verjamem v trdna določila. Verjamem v nekaj, kar je v nenehnem gibanju, v nenehnem nastajanju. A ljudje želimo to nejasnost nadzorovati, saj se ob njej ne počutimo varno. Čutimo negotovost. Zygmunt Bauman je veliko govoril o negotovosti in o tem, kar se dogaja danes. Pravzaprav je že pred pandemijo napovedal, kaj se bo zgodilo in kako se bomo ljudje odzvali na negotovost. Želimo si jasnih meja. Tudi države smo oblikovali tako. Država postane suverena, ko ima jasne meje. Človeštvo gradi varnost na jasnih mejah, jasnih opredelitvah. V trenutku, ko je nekaj nejasno, se pojavi občutek negotovosti. Vprašamo se, kaj je to? Ali prav razumem? Zakaj sem živčen in mi je neprijetno? Stvari si prizadevamo spremeniti na podlagi svojega dojemanja. S tem pa, po mojem mnenju, veliko izgubimo, ker ne sprejmemo novih informacij in znanja. To pa bi nam omogočilo, da bi razvijali bolj odprt način bivanja. Way of being, you know? Ker je naša identiteta nekaj spremenljivega in se oblikuje v odnosu do drugih, ta medsebojni odnos poudarja tudi postavitev razstave. Umetnici se zdi ključno, da dela stopajo medsebojna razmerja in se povezujejo v decentralizirano celoto. It's 4 works and one work is almost like less of a work and more of the prop. Gre za 4 dela, a je eno delo bolj rekvizit, prostorska intervencija, ki poveže preostala dela.
Če gre za samostojno razstavo, se mi zdi prostorska decentralizacija zelo pomembna. Čeprav je videti, da gre za visok prostor, ki spomni na sakralne stavbe z jasno usmeritvijo, še vedno opazujemo vertikalnost, horizontalnost, ena pozicija omogoča obstoj druge in tako med sebojno krepijo svoj položaj. Ustvarja se odnos, podoben odnosom in identitetam v družbi. Obstajamo le v odnosu do drugih. Kdo ste? Veste samo zaradi tega, kar se vzpostavlja med vami in drugimi, pa naj gre za druge subjekte, objekte ali okolje. O tem govori že sam naslov, jaz kričim, tvoj odmev odmeva, kaj sem. Kaj se odbija od mojega krika in obstoja? Kako ta odboj vpliva na to, kar sem in kar postajam? Vsako delo ustvari nekakšen zaplet, zgodbo, ki postane scenarij za skoraj suspendirano situacijo, v kateri se vprašamo, kaj se bo zgodilo. Uganka oziroma jezikovna enigma iz naslova se nadaljuje predvsem v istoimenskem novem delu, ki vizualno spominja na netopirje, ki jih ovijajo kačaste svetleče cevi. Netopirji si za orientacijo v prostoru pomagajo s tako imenovano eholokacijo, proizvajanjem zvoka, ki se odbija od predmetov v okolici, to pa jim s poslušanjem odmevov omogoča razbrati obliko in položaj teh predmetov okrog sebe. Kača pa je eden izmed plenilcev netopirjev. Vprašanje, jaz kričim, tvoj odmev odmeva, kaj sem, tako vodi tudi v misel, kaj nastane, če združimo netopirja in kačo. Odgovor bi lahko bil morda zmaj ali pa tudi še vedno samo netopir. To je poetična analiza, ki razkriva, da nenehno postajamo nekaj več. Mislimo, da smo določena, enotna in ena sama entiteta. A v resnici smo lahko nekakšna hibridna bitja, če drugim stvarem dopustimo, da nas spremenijo. Če se obrnem še k tem drugim mogočim svetovom in zmajem, zmaji so v zgodbah pogosto čuvaji prostorov z dragocenostmi, naprimer jam z diamanti ali zlatom. In da bi vstopili v ta prostor, v svet, ki obljublja zaklade, je treba najprej ubiti zmaja. Tako nekako se sestavljajo te metafore. Želim si, da bi obiskovalci nekoliko spremenili svoj pogled na identiteto in identitetno politiko. Pri tem ne iščem jasnih odgovorov. Tudi če se počutijo neugodno, si želim, da se nekaj zgodi v percepciji obiskovalcev, da bi si želeli znova in znova pogledati na določen vidik postavitve in bi videli, kako se percepcija nenehno gradi, spreminja. Vsaka informacija vpliva na našo percepcijo, na dojemanje življenja in drugih v odnosu do nas. Perception, basically new way of perceiving life and perceiving others in relation to you. Miselne uganke in enigme si lahko ob delih Flake Haliti v cukrarni zastavljate še do 10. septembra. Današnji mozaik smo pripravili Urban Tarman, Špela Lenardič, Irena Kodrič-Cizrl in Iza Pevec. Naj povem, da naslednje 4 poletne sobote našega tedenskega pregleda ne bo. Nadaljevali pa bomo v soboto 19. avgusta. Za glasbeni del današnje edicije je poskrbela Tina Ogrin, za zvok pa Vito Pravčak. Urednica uredništva za kulturo je Maja Žvokl, oddajo pa sem uredil, pripravil in povezoval Goran Tenze. Kmalu bo posnetek na voljo v RTV-ovskih internetnih arhivih